Ljubitelji kasaštva, pred nami je osrednja točka današnjih kasaških dirk na hipodromu v Stožicah. Dirka za pokal mesta Ljubljane, pokrovitelj mestna občina Ljubljana in Fintak. In poglejmo, to bo dirka za 3 do 14 letne slovenske kasače, zaslužkom od 3000 do 6000 evrov, dolžina proge 2000 metrov. Poglejmo štartne pozicije, prva vrsta od znotraj na ZN2, San Naglo OM, 3 Porsche MP, 4 Denita BV, 5 Donata DŽ, 6 Priorite, 7 Florko in 8 Olgert. V drugi vrsti stojijo od znotraj na ZN2, 9 Inera, 10 Glory Sage, 11 Menelik, 12 Ikona, 13 Neišagil in 14 Tara Star. Teh 13 izvrstnih slovenskih konj je pripravljenih, da se spopade za veliko lovoriko in pokal dirka za pokal mesta Ljubljana in praktične nagrade pokrovitelja mestne občine Ljubljana in Fintak. Še nekaj metrov do štarterja, štartna zastavica je to pot padla. Kdo je odlično? Denita BJ z Vito Šadlom je odlično poštartala. Priorite odlično. Odlično tudi na notranji strani Porsche MP in Neišagil nekako je že prišla v ospredje. Iz druge vrste odlično pa Denita, sicer raz po rasti majhna Denita, ampak velikega srca. Denita je bila zmagovalka v svoji kategoriji državnega prvenstva dvoletnikov iz Sleva Jožeta Boca, konjiško društvo Krim, to pot pa v sulkijo sedi Vito Šadl. Vodita tole dirko, na druge mesto odlično Kasa Porsche MP s Petrom za delo mlajšim, potem pa je že na tretje mesto San Naglo OM z Janezom Hrovatom. Četrto mesto, ki je sedaj že tretje, Priorite s Slavkom Frankom, v ozadju Neišagil z Andrejem Pircem in Menelik je že tamle na peti poziciji, ostali čakajo svojo priložnost. Nihče pravzaprav ni izostal, nekateri bolj v ozadju, sicer se je res da kolona 13-ih konj kasačev povsem razvrstila, Menelik težave v zavoju, včasih se to dogaja, nekako hoče uiti iz hipodromske steze, precej metrov sta zgubila Menelik in Jože Sagaj, vendar še zmeraj priključila glavnini. Denita B je v vodstvu. Na drugem mestu Porsche MP, San Naglo in na notranji strani Priorite. Neišagil, tu je že Donata DŽ in na notranji strani Kasa Inera. To so vodeči, v ozadju čaka Lisjak Milan Žan z Taro Star na svojo priložnost. Ne pozabimo, v zadnjem krogu so. Številka 11, Menelik diskvalifikacija. Številka 11, Menelik diskvalifikacija. Končano za njega, v vodstvo pa Porsche MP. Porsche MP z Petrom za delo mlajšim. Prezela sta vodstvo, Denita je popustila, San Naglo OM na drugem mestu z Janezom Hrovatom, Priorite in Tara Star z Milanom Žalom napada tamle. Že ne samo Priorite, ampak tudi San Naglo OM-a in prehaja v drugo mesto, na drugo mesto. Porsche MP in Tara Star sa sedaj bojujete za tisto vodečo pozicijo. Peter Zadel mlajši in Milan Žan, Taro Star, opozoril sem vas na Taro Star, izvrsto šestletnico potomko Persigila in Tough Star Vite iz konjiškega kluba Komenda. Milan Žan pa ob boku Porschea MP napada zmago v tej dirki. To bo še napeto do konca, precej izenačeno. Porsche vrača udarec. Porsche vrača udarec, Tara Star je že napadla, prešla v vodstvo. To bo napeto do skrajnosti. Porsche MP pa zmaguje tole dirko. Tara Star druga, San Naglo OM tretji, potem Ikona in Priorite, kaj ti Menelik je bil diskvalificiran med dirko, potem Olgert, Glory Sage in ostali, ki so povsem že ustavili konje. Zelo, zelo napeta dirka, vsaj vodečih dve, ki sta pokazala, da sta nekako razred zase.